sve kad buzdala posjetbu posjet na iPhoneu, zaradi tega, ker nimam SD kartice, ker sem jo posavil predomno in tudi stala SD kartica je polna. Zakaj zaklepam sobo, ker mi Fabian krade Lego kocke. Živjati. Trenutno se vozim s kolesom in s telefonom v eni roki. In ja, kar pomeni. Ur se ni nič naučil iz življenjskih zgodb. Vete pa, kaj se tukaj vse je posekal. Res mi ni jasno, zakaj ljudje tako žagajo ta drevesa, če so prav lepa. Kaj vam ni jasno, ljudje? Žal mi je nič birola ne bo na tej poti, ker se mi ne da to snemat s telefonom. Resno, ponesem to, da so drevesa posekana. Tudi zaradi tega, ker so tukaj vsi traktori in bagri in karkoli so imeli vozil, je zdaj vse blatno, čeprav je ful lepo vreme in bi moralo biti vse suho. Zdaj bom imel čist blatno kolo in še sebe. Živjo doma. O, ja. Spet si me dobil v tej seksi poziciji. Ja, doma. Lahko narediš en slow b-roll. Tebe? Ja. Ok, samo ta kartico zamenam. Daj. Vem, da je razlika. Ja, ok. Prvi b-roll današnjega vloga. Doban klinc. Fucking neki. A si srečen? Ne. Point tega videa je, da ne vem točno, kaj bi snemal. In ne tako vrsta videa, ampak tako že vlogi nasploh, ker se ste v prejšnjem videu sem omenil to in je bi rad par stvari povedal o tem. Tisti, ki še dolg časa gledate moje vloge, se mogoče spomnite unga, ko sem šel, mislim, da je vlog številka 7 o tem, ko sem govoril med kvantiteto in kvaliteto in sem vas spraševal, kaj bi rajš. In izbral sem kvaliteto, ker je dost logično. Živjo, Doman. Jaz si še šel. Ne, ja, drugač, ravno kar si imam video v sobi tvojega malega bratca. In pol potice ti je padal na tla. In pušto si odprta vrata. Ne pa ne. Doman se očitno pridružil diskusiji. Sam še jedno greš lahko vrata zapret. In zdaj je prišlo do težave. Najprej ta, da spet fokusira na Domna. Tista glavna, ki sem prej govoril, preden je Doman prišel pa to, da jaz sem tak tip človeka, da kaj nekaj delam, počem vsako naslednjo stvar narediti boljši. Kar je dost logično, zaradi tega, da napreduješ, ampak problem je v tem, ker se vlogo tiče, če jaz vsak vlog hočem boljši narediti, pomeni, da se mora nekaj zanimivega zgoditi za osnovo, pa še polka se, ampak dobro, tisto ni problem. Ustanimo pri prvi stvari. Vedno čakam, da se bo kaj zanimivega zgodil in to me odvrača od snemanja. In zaradi tega še manj objavljam, kakor nasploh. Pač seveda, kaj šola imam manj časa in to vpliva na redno objavljanje, ampak tudi pol, kaj imam čas, včasih sem šel snemati, tudi tako, kaj nič nisem imel in so čist dobri videi prišli iz tega. Zdaj pa pač ne. Ne vem. Zanima me, če bi bilo cool. Dobro, to vprašanje je ful podobno onemu vlogu številka 7. Se mi zdi, da je številka 7. Ampak, a bi bilo cool, če bi bili vlogi malo manj zanimivi, še vedno kvalitetno narejeni, ampak da bi jih bilo več. Ok, sprav tukaj ni vprašanje med kvaliteto pa kvantiteto, ampak med visoko kvaliteto pa kvaliteto. Ne, med zanimivostjo pa mečken manj zanimivostjo. Ok, ampak ta druga kvaliteta bo večkrat, se prav. Ja, ok, sej, to me nekaj v redu povedal. Velikrat pozabam na konstantno objavljanje, kar je tudi zelo pomembno. Sprav, ja, ne moreš imeti vsega,
ampak sen mislim, da bi bilo boljš, da bi bili malo manj zanimivi videi, oziroma, da se ne bo nekaj wow zgodilo v videih, ne da ne bo zanimivi, čeprav to je lahko možno, ampak nisem tega mislil, pa da jih je več. Ok, to je v bistvu vse. Doma naj bi reči kaj povedal. Zmanjka mi potice. To doma, nekaj mi groziti s palco. Doma, ni se treba žrtvovati. Ni se treba ubiti za... Dosti bilo. Ne. Čau, Domen. Boljša ideja, da najprej zapremem. Lepo se imej. Da noš pozabu ruzaka. SD kartico imam, zdaj grem domov. In mislim, da bo kar tukaj zaključil vlog, ker se nič več takšnega ne bo zgodil, razen praznovanja. Ampak to je družinska zadeva, tako da ne zamer, če ne bom snemil. Kaj ne rečem. Res povejte, če je v redu, če objavim malo več mečken slabših vlogov. In pa, ja. Se vidimo na naslednjem.